Ci, posegalo kob držim. Nekatere stvari je treba dobro prespati. Za dober spanec izberite ležišče Dormeo in do 20. junija prejmite posteljnino brezplačno. Pokličite 080 10 15. Kliknite na dormeo.net ali nas obiščite v studijih Dormeo po Sloveniji. Pohitite, akcija velja le do 20. junija ali do razprodaje zalog. Vse za dobro spanje. Dormeo.